Ob nedavnem slovenskem kulturnem prazniku so se tudi v Velikih Laščah spomnili našega največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Predstavo vsem Slovencem, ki se je odvijala v Levstikovem domu, je režirala Majda Samsa s poudarkom na odnosu slovenskega naroda do kulture. In tukaj smo izbrali udarne tekste naših Stritarja, Levstika, Trubarja in Javorška, pa tudi na konc koncu Cankarja, ki ima letos obletnico. Tako da je bila ta nota mesto kulture v slovenskem prostoru tista, ki je narekovala vsebino. Ja, na tem temelji naša država, naša zgodovina, naša kultura. Škoda je, da to pustimo brez ustrezne podpore. In kako bi Prešeren gledal na današnji čas? Kakor jaz berem tekste iz preteklosti, se okolje ne spreminja prav dosti. Tako da, če je bil takrat kritičen, bi bil zdaj tudi. Če je bil takrat zadovoljen z določenimi stvarmi, bi tudi zdaj. Neko stanje je, ki se iz leta v leta, iz stoletja pač prenaša. Poleg kulturnega društva so v programu sodelovali tudi učenci tamkajšnje osnovne šole in glasbene šole Ribnica. Inštrumentalni del so izvajale učenke, ki so bile na regijskem tekmovanju in tri od njih so prejele zlato plaketo, tako da bodo nadaljevale na državnem tekmovanju. Pevski del pa seveda naši solo pevci, ki se izvrstno predstavljajo na vsaki prireditvi. Ja, naši učenci so sodelovali pri tej prireditvi pri recitalih in predvsem z glasbenimi točkami. Drugač pa mi smo imeli proslavo že v šoli, tako da temu prazniku posvečamo veliko pozornosti. Včasih se v nekaterih krogih pojavljajo teze, da je Prešernova poezija pretežka za otroke. Menim, da so otroci, da imajo pogosto dost večji potencial, kot se ga zavedamo. In s tem, da dopuščamo, da po svoje sprejemajo neko poezijo, kot je Prešernova poezija, posebna poezija, zahtevna poezija, menim, da je prav, da jo spoznavajo, da jo interpretirajo in da jo poznajo. Občina Velike Lašče je sicer znana po številnih pomembnih kulturnikih, zato si želijo zavarovati njihovo kulturno zapuščino in jo ohranjati za prihodnje rodove. A na državni ravni posluha zato ni, poudarja tamkajšnji župan. Seveda pa sem razočaran nad državo, kajti še posebej glede na dejstvo, da se občina Velike Lašče že dlje časa, že kar nekaj let zavzema, da bi Trubarjeva domačija postala spomenik državnega pomena, pa to nam ni uspelo. Zopet, letos smo zopet dobili negativni odgovor, da to ni možno. Poskušali smo, da bi Trubarjeva domačija in pa Trubarje zaščitili kot snovno dediščino in prav v tem tednu, ko ironija v kulturnem, ko prezdrujemo kulturni praznik, smo zopet z Ministrstvo za kulturo dobili negativno, da tudi kot snovno dediščino Trubarjevo delo ni mogoče zaščititi na državnem nivoju. In lahko rečem, da izražam veliko nezadovoljstvo. Nič se ne bo spremenilo, dodaje Zakrajšek, dokler ljudje, ki so na državni ravni odgovorni za kulturo, ne bodo videli, da je jezik temelj vsakega naroda in mislim, da bi tukaj moralo se res spremeniti in ljudje, ki tiščejo glavo v pesek, ki po eni strani razlagajo, kako je trubar pomemben za našo državo, ne omogočajo, da bi država dala temu večji pomen.